To okno je vstopna točka programa. Namenjeno je vnosu vseh anketirancev, s katerimi bomo izvedli ankete. Kolikor anketirancev bomo vnesli, toliko anket bo program kasneje tudi natisnil. Za vsak sociogram lahko vpišemo tudi oddelek in šolsko leto. Osebo dodamo tako, da vpišemo njeno ime in priimek v polja, ki jih vidimo na dnu okna. Izberemo še spol in pritisnemo gumb Dodaj osebo. Če nam je ljubše, lahko izberemo tudi gumb Dodaj, ki se nahaja levo zgoraj pod gumbom za upravljanje. Že dodano osebo lahko izbrišemo tako, da jo izberemo in pritisnemo gumb Odstrani osebo spodaj ali gumb Briši zgoraj levo. Dodane osebe lahko tudi urejamo. Spremenimo lahko ime, priimek ali spol. To storimo tako, da dvokliknemo na polje, ki ga želimo spremeniti, urediti. Velikokrat imate seznam učencev že pripravljen in ga lahko uporabite tudi za sociogram. Takšno datoteko lahko izvozite na primer iz Microsoft Excela ali pa jo kar sami napišete v beležnici. Lahko pa jo izvozite tudi iz programa Lopolis. Kliknemo v gumb za upravljanje in v meniju izberemo Odpri. Poiščemo datoteko s spiskom učencev in jo odpremo.